zapisali. Enostavno se mi ljudje ne smejijo. Vsi mi pravijo, postani raje kraljica, kot tvoja mati, ali pa policaj, kot je tvoj brat. A meni se zdi, da sem rojen za klovna. A smeji se mi nihče. Pa bome mi pic? Eh ja! Sta šla dva prsta po svetu, pa eden pokaže. Glej, tisto tam, drugi pa s prstom se ne kaže. Prosim, ne se na silo smejati. Vam raje pokažem svojo najbolj smešno točko? Ne se na silo smejati. 5 let se vadi spotikanje. Ali mislite, da je mačji kašelj samega sebe spotaknil? Dokumente, prosim. Nima, ker sem klovn. A ti bi rad... Ne! O, glej ga, policaj. Prav tebe rabim. Kdo ste pa ti? Kraljica, a se mi ne vidi? Aha, ja. Nekaj se, ja. Česa pa? Prosim. No,